Te odjebi. Kam si se presvrkal? Te nič ne briga. Bom že zvedel. Ma. A ti se stopiš, kaj pomeni konc. Stop! In Dorothy. Je z obrazom obrnjena proti njegovi glavi, s hrbtom proti volanu, sedi na njegovih stegnih. In Jimmy se s prižganim motorjem ustavi pred ograjo zapora. Ne bo tver pa lepo priznaj, reci Jimmy je grob. Primitiven, neizobražen, ampak pofuka, pa kot car. Škrlati sončni vzhod te obliva. Rdeča, neskončno smrtna kri ti poje po žilah. Razumeš, to je smisel. Ne, razumete, kaj pomeni ne. Recite da. Prav pa da. A dovolite? Ja, dajte že, no! Smejte se. To pride, dajte. Smejte se. Še se smejte. Da mal boljš pogledam. In kaj vidim? Da si ti na sliki. Jaz. Ti, ja, ti. Domjujete, da mu je to dal, bi rad vedel, eh? Manjak se naslaja s to na uro. Razumeš? Razumem. A ti en kurc razumeš. Gledate v živo. Zakaj bi torej gledali njeno sliko, če lahko gledate njo? Zato, ker se slik lahko dotikam, nje se pa ne moram. Dejstvo je, da je Parker prišel do zaključka, da si ti samaritanski tip, požrtvovalna in sočutna. Da je Eva celo zaljubljena v Dorothy, kdo ve, ampak tega si ni sposobna priznati. Jaz bi se blazno rad poročil s tabo, bodi moja žena.